No, in gremo pogledat cerkev svetega Atanasija v Dabar. Dobar dan, tukaj sem prišel k eni pravoslavni cerkvi. Santa Atahasos, nekaj takega. Škoda, ki je zaprto, tam je me pripeljala. Bom se pa malo sprohodil, pa da vidim. Malo se pa not vidi, noče šipe. Drugače pa nič nekaj posebnega. Malo se je dalo noter videti. Aha, imajo kamero celo. Tako se vam nič ne vidi. In pa zanimivo, tule gor imajo pa zvonik. Gledaj, kje jim zvonil, pa ne, ker nisem doma. Ja, pa bi lahko pozvonil, ne? Ne, pa ne bom. Bom kulturen. Ja, evo, takole, moj kamper vse posod pride. Mislil sem pa, da je to kaj večjega, kaj bi tak lepi znak dol. Nič, zdaj pa gremo naprej na eno jezero. Pa bomo videli tole, pa malo od Skopja ven. Nisem šel po avtocesti, sem šel po enih takih cestah. Sem rekel, no, tule sem postal. Sem pa kar tule po strani napišel. Poglejte, ki se jaz vozim. S kako boš jav. Malce včas za Škrta gor. Ampak vse to se samo veje. Zdaj pa zanimivo, ko sem šel sem, pa te videli tudi bo en zanimiv most. Sem že razmišljal, naj gre prek, ali ne? Evo ga. Pa sem rekel, pa se zgleda dovolj močno. Kaj zvar, ne? Te vidim, da prvo, pa smo drugo. Glih to, kde gre kamper skozi. Evo. Mam jajca, ha? Ampak to še ni nič. Zdaj tule naprej. Je pa en podvoz. Do tisto sem šel pa ven gledat, če bo šlo skozi, ali ne? Pa tale pa ta podvoz. Ha, ki pa šlo na knap, ne? Ampak gre, zato ko sem šel, če sem šel sem, bo šlo tudi nazaj. Evo, neč ni zaškrtal. Evo, dve zanimivosti. Stoji kar na dvopasovnici, poliga, briga. To je tu, pa tale križ. No, ima spet neka velika stvar, to bo pravoslavno. Ima tote vsako